stvari, ne znam udarat košarke, ja se to zelo spoštujem. Danas je pač ni šlo, kar se tiče rezultata. Mislim pa, da smo danes premagali objektivno boljšo ekipo. Srce, tako kot se že rekel, pa s podporo domače publike. Celotno sezono ocenujem dokaj v redu. Cilj smo imeli, da osvojimo koroško prvenstvo. Na koncu se nam ni šlo v Bundesliga, je bilo vse v pričakovanju.